Živijo, ali je tukaj? Danes bi spregovorila besedo ali dve o počepih v nosečnosti. Ne bi mogla temu reči, da je to ravno vaja, čeprav je, ampak je v bistvu način gibanja, kot način prehranjevanja za naše telo. Včasih so se ženske veliko več gibale na ta način, da so počepale. Recimo v globokem počepu so lupile krompir, počivale, se pogovarjale in urejale druga gospodinska opravila. Včasih tudi ni bilo stolov. Tudi WC-ja ni bilo, zato je bil to tudi položaj za izločanje, prav tako pa večinoma tudi za rojevanje. V današnji civilizirani družbi vse preveč sedimo na pripomočkih, kot so stoli in veliko časa preživimo v prisilnih položajih, v prisilnih držah, kar vpliva na delovanje našega telesa, na anatomijo, fiziologijo in tudi na način rojevanja. Zato je pomembno, da vrnemo telesu nazaj ta hranila v obliki teh funkcionalnih gibalnih vzorcev, ki nam jih primanjkuje. Vendar še zdaleč ni tako lahko narediti pravilen globoki počep, da pri tem ne ukrivimo hrbta v črko C in da ne posrkamo trtice navznoter med noge, kajti če smo zakrčeni, točno do tega lahko pride. Zato moramo z globokimi počepi začeti postopoma, da se počasi spuščamo dol in da uporabljamo določene pripomočke, kajti sicer je lahko celo več škode, kakor koristi. Lahko se držimo za vrata, odprta vrata na obeh stranih za kljuko od vrat ali za partnerja, medtem ko se z neutralno hrbtenico spuščamo v počep. Šele ko smo dovolj gibljive, lahko to izvajamo brez pripomočkov. Evo, približno tako kot vidite na videu, da trtice ne spodvihamo noter in da imamo neutralno hrbtenico. Zraven pa istočasno samo upravljam tudi vaje za trebušno in medenično prepono, ki složno delujeta med seboj in tako na ustrezni način razgibavam in krepim ter delam elastično medenično dno za lažji porod ter tudi krepim trebušno prepono, ki je zelo tesnjena zaradi rastočega ploda. Hkrati razgibavam in povečujem mobilnost in gibljivost kolkov. Te vaje oziroma način gibanja so v bistvu koristne čisto za vse, ki dnevno sedite saj eno ali dve ure in se ne gibate v smislu 10.000 korakov na dan, tako kot smo se gibali včasih več kot 10.000 korakov na dan. Za nosečnice pa je to skoraj nepogrešljiva vaja, ki jo je dobro izvajati vsak dan vsaj po nekaj minut ali takšen način gibanja vključiti kar v redno gibanje med gospodinskimi opravili, z gibanjem z otročki ali pri delu na vrtu. Torej, če bi želeli točna navodila, kako izvajamo te vaje in zraven vključimo tudi vdih, izdih, stis mišic medeničnega dna, sprostitev, stis popka, mišic zadnice in tako naprej, potem je najbolje, da si te videe, ki so malce daljši, ogledate v online programu Celostna nosečnost ali pridete na naše vadbe za nosečnice v vadbeni studio, kjer boste deležni seveda tudi vseh ostalih koristnih nasvetov, vaj in praks, ki jih izvajamo v nosečnosti in se tako pripravljamo na lažji in bolj naraven porod.